Torej, lep pozdrav vsem. Danes bom spregovorila o povezavi med zdravjem in revščino. Vsaj nekaj konceptov, ki se jih bom dotaknila, smo danes že slišali, tako da se bom mogoče malo ponavljala, ampak mislim, da bom ene nove poudarke vendarle lahko izpostavila. Torej, revščina in zdravje, ne. V obdobju ta povezava med boleznijo in revščino se je v obdobju, ko so ljudje večinoma umirali zaradi nalezljivih bolezni, se je zdela izjemno trdna. Predvsem reveži niso bili le žrtve, temveč generatorji okužb. Okužbe, ki so delno izhajale torej iz pomankanja, iz slabše prehranjenosti, vendar tudi iz neosveščenosti in ustrajanja na starih vzorcih obnašanja. Vse to se je zdelo pač v obdobju, ko so prevladovale nalezljive bolezni, torej črvesne bolezni. Se je ta povezava zdela trdna, ampak tudi s prevlado bolj kroničnih bolezni, torej bolezni, ki so izhajale vsaj delno tudi življenjskega sloga, se ni veliko spremenilo. Torej, vprašanje je, ali je bila vsemu temu botrovala zgolj slabša zdravstvena oskrba, ki so je bili nedvomno deležni, večinoma si je niso mogli privoščiti, slabša prehranjenost, slabše življenjske razmere, ali kot lahko zasledimo pri mnogih piscih, je šlo za nekakšno umsko predispozicijo ljudi, ki so se upirali novostim, ki so zavračali izsledke znanosti in ki so trmasto ustrajali na svojih vzorcih obnašanja. V obdobju, ki ga obravnavam, se je odnos do revščine in revežev, torej marsikaj se je spremenilo. V skladu s katoliško tradicijo se je namreč, to vsi vemo, ne, držav, se je, torej revščine držav nekakšen pridih svetosti. Sicer seveda lahko postavimo pod vprašaj, ne, če so se reveži v resnici kdaj počutili tako privilegirane, ne, če so to dojemali kot posebno srečo, ampak vendarle, cerkveni nauk je širil prepričanje, da so materialne dobrine ovira na poti v večnost, ne. To je ta znamenit citat, ki sem vam ga napisala iz Svetega pisma. Istočasno pa so bili reveži tudi prikladno sredstvo, preko katerega so si bogatejši lahko izborili milost in si nekako olajšali svojo pot, ne, do nebes. Tisti, ki je pomoč dajal, in to verjetno velja še danes, se je postavljal v vzvišen položaj. Torej, kdor prejema pomoč, mora biti zanjo hvaležen, ponižen, ker jo je prejel, mora sprejemati pravila, ki mu jih postavljajo, čaka ga torej prevzgoja in bolj malo je bilo spraševanja, ali si tega te prevzgoje v resnici želi. V obravnavanem obdobju je bilo zelo prisotno ločevanje med tistimi, ki si pomoč zaslužijo, in tistimi, ki si je ne. Torej, bolnik je označen za bolnika in vrednega pomoči in usmiljenja. Šele takrat, ko je neka tretja oseba, torej nek zdravnik, legitimiral njegovo stanje in ga proglasil za takega. Če ga je zdravnik označil za krivca za lastno usodo, do tega usmiljenja nekako ni bil več, naj ne bi bil več upravičen, ne. Predvsem bi rada poudarila, da je veljalo, da reveži ne potrebujejo zgolj vira financiranja za zdravljenje, temveč da je zanje potrebno razviti posebne metode zdravljenja in neke namenske institucije, ki bodo istočasno zdravile in prevzgajale. Torej, revnega človeka pisci pogosto, v tistem obdobju pogosto dojemajo kot
nekako na mentalno nižji stopni razvoja, na stopni otroka. Ne? Kot bomo videli, obveljalo prepričanje, da morajo biti metode dela z revnimi pacijenti bolj avtoritarne, ne? Da se ni mogoče zanašati na njihovo sodelovanje, češ veliko stvari ne bodo razumeli, zato jim nima smisla izgubljati časa s pojasnevanjem in z razlaganjem, ne? Ampak naredimo, kar je v njihovo dobro. Če obravnavamo higiensko 19. stoletje, je to čas, ko se intenzivno opeva trud, delo, napor. Ne? Torej, reveži niso več tisti, ki so bližje Jezusu, torej, ali so še vedno tisti sveti in posvečeni. Meščanska morala je namreč skozi celotno 19. stoletje tkala vezi med čistočo, poštenjem in spodobnostjo. Medtem, ko sta umazanija in revščina postali zunanja znaka greha in nezmirnosti, kar je pomenilo, da so delavske in kmečke množice že samo s svojo prisotnostjo ogrožale zdravje celotne skupnosti. Reveži torej postanijo nekakšni devijantni nosilci bolezni, so moralno in duševno kontaminirani, umazanci, nemoralneži, in tako naprej. Ne. Revščina začne fizično zaudarjati, vzbujati gnus, umazane, smrdeče ljudske množice ogrožajo tudi osveščene in privilegirane, tudi delavne, tudi delavni vzorni ne, so v nevarnosti, zato je bilo nujno vzpostaviti nadzor nad nekimi segmenti življenja, ki so bili do tedaj prikriti in skriti. Torej, pogosto lahko beremo o vonju revščine, o vonju reveža, njegove vlažne, plesnive, umazane luknje. Ta von ni bil le moteč, predstavljal je grožnjo. Ti najnižji sloji, njihov življenjski slog, njihova nepripravljenost na spremembe so obveljali za glavne krivce za izbruh epidemij. To so bila žarišča nalezljivih bolezni, ki pa po izbruhu potem niso več izbirala svojih žrtev, ampak so ogrožala tudi te bolj prosvetljene. Ne. Torej, če je revež tisti devijantni prenašalec smrtonosnih okužb, se postavlja vprašanje, koliko je sam kriv za svojo usodo zaradi svoje nevednosti, vraževirja, prostaškosti in tako naprej. Ali ni torej za vsem tem le lenoba, predajanje užitkom, nizkim strastem, ali ni v ozadju nesposobnost, nezmirnost, pijančevanje. Ne? Torej, ali si ni revež za svoje stanje kriv sam. Torej, kot najbolj problematična so dolgo veljala mesta. Torej, kot kraji, kjer je ta izrazita natlačenost ljudi, kjer živijo eden poleg drugega, ne, kjer ni čistega zraku, kjer se te miazme širijo. In ta mesta naj bi kot pijavke srkala življenjsko energijo iz ljudi, jih izmozgala, izkoristila, na to pa zavrgla kot izmečke. Torej, veljajo za neka idealna okolja za razvoj in razširjanje nalezljivih bolezni, ki so pogosto izvirale iz pomankljivih higienskih navad in neugodnih življenjskih razmer. Recimo na to tradicijo se je naslonil, po drugi strani pa seveda dolgo prisotno poveličevanje podeželja. Ne? Na to tradicijo se je naslonil recimo Engels, ne, ki je revščino in degradacijo štel za neposredni posledici industrializacije, ki je posegla v nekakšen prej ustaljen družbeni red, v nekakšne idealne socialne odnose v ruralnem okolju, kjer naj bi ljudje živeli v stiku z naravo in samimi seboj. Če natančneje pogledamo stanje na podeželju, nam je verjetno jasno, da je bolj kot ne to bila neka fama, neka utopična predstava. Boj za preživetje in revščina sta bila prav tako sestavni del življenja na podeželju, ampak pisci so to zelo pogosto spregledali. Videli so pač gibanje na svežem zraku, zdravo prehrano, ne, fizično delo, ki naj bi bilo garancija za klenost človeškega organizma. Ne, spregledali pa so odvisnost od vremena, suše, bolezni,
ki so prebivalce podeželja prav tako pehali v ekstremno revščino, ki ni bila ne romantična, ne idilična. Torej, nekako v 19. stoletju se ta podoba kmeta spremeni, torej iz tega trdega in klenega se spremeni v neko manj vredno nemoralno bitje, ki zavrača napredek in dognanja znanosti. Tukaj sem navedla samo dve, torej eno Balzakovo, eno Zolajevo delo, torej Kmetje in zemlja, v katerih slikajo kmeta in ga primirjajo z nekim, kot z nekakšnim velikim glodavcem, ki je vedno umazan, prekrit zemljo, ki rije po zemlji. Potem imamo podobe branjevk, ki s svojimi polnimi cizami lezejo proti mestu kot ščurki, ki lezejo ven iz zidnih razpok. Torej, če so se bolezni širile zaradi neurejenih gnojišč in stranišč, ki jih je zaradi revščine in neurejene komunalne infrastrukture pač na podeželju ni bilo mogoče v večji meri izboljšati, pa pisci recimo nikakor niso imeli razumevanja do rojev muh, do nesnage, do sobivanja z živalmi in njihovimi izločki, do recimo zavračanja, umivanja rok. Torej, revščina obvelja za izgovor, za zanikrnost, revež pa je zaradi, torej, namesto pomoči in usmiljenja vse pogosteje deležen obsojanja in zmerljivk. Če spregovorimo o obdobju, na splošno obdobju med obema vojnama, je to obdobje, ki se je seveda začelo s hudo pandemijo španske gripe, svetovnih razsežnosti, in zdravje je bilo takoj postavljeno v središče pozornosti oblasti, ki so si začele aktivno prizadevati za povojno obnovo družb in gospodarstva. Zdravje tako nikakor ni bilo več le stvar in skrb posameznika in postalo je del javnega diskurza. Torej, od posameznika se absolutno pričakuje, da se bo podrejal javnemu dobremu. Ne? Ta odgovornost je bila nekako obojestranska. Po eni strani je država prevzemala nase vse več odgovornosti, tako za bivanske kot delovne razmere. Od posameznika pa se je na drugi strani pričakovalo, da bo pač živel v skladu z navodili stroke. Torej, pričakovala se je aktivna udeležba v državljanov, odgovorno ravnanje in recimo vrstijo se higienske razstave, zaposlujejo se zaščitne sestre, ki naj bi skrbele za osveščanje in za nadzor nad bolj oddaljenimi območji. Odpirajo, kot smo slišali, se nove ustanove, vrstijo se predavanja, zbirajo se statistični podatki, torej vidimo veliko neke aktivnosti v tem obdobju. Ne. Vse pa je seveda imelo svojo ceno. Ne. Se pravi, to je vsekakor obdobje, ko govorimo o socialni medicini, ne, se pravi rojstvo socialne medicine, ki je stopila na prizorišče, ne, tudi pač pri nas s rojstvom higienskega zavoda tukaj v Ljubljani, s protituberkuloznimi aktivnosti in tako naprej. Vsekakor so presegli klasične preventivne akcije, ne, saj si njeni izvajalci začnejo lastiti pristojnosti nadzora. In če poenostavim, ne, v nasprotju z eugeniko, ki je napredek pričakovala predvsem od izboljšanja genetskega materiala, si je socialna medicina, torej se je zanašala na izboljšavo okolja v najširšem možnem smislu. In torej, če pogledamo tudi v evropskem merilu, bolj kot je bila država avtoritarna, bolj je ta nadzor tudi nad bolniki preraščal v prisilo. Primer tega je seveda tuberkuloza. O njej smo danes že veliko slišali, velikokrat je bila že obravnavana in obdelana. Kar bi jaz rada izpostavila, je predvsem sprememba v načinu dojemanja same bolezni, razlike v načinu obravnave, ki so jo bili deležni revnejši sloji, vsekakor so veljali za generatorje okužb,
ogrožali so celotno družbo. Torej, večkrat lahko preberemo to mantro, da se je širila zaradi prenaseljenosti, nehigieničnih stanovanj, neustrezne in pogosto pomankljive prehranjenosti, neustreznih delovnih pogojev, ne, da klasično zdravljenje, individualno zdravljenje ne bo prineslo rezultatov, da je potrebna tudi uporaba prisile, tudi torej v obliki prisilnih hospitalizacij. Iz teh spisov jaz predvsem vidim jasno razlikovanje v vrsti obravnave, torej revnejši sloji veljajo, torej kot sem rekla že prej, za nezanesljive naravni otrok, ki jih je potrebno vzgojiti, nadzorovati, po potrebi tudi kaznovati. Če je prišlo do hospitalizacije, prisilne hospitalizacije revnega bolnika s tuberkulozo, je to pomenilo zgolj njegovo odstranitev iz okolja in izolacijo, sončnih kopeli, redilnih jedilnikov, klimatskih zdravilišč so bili deležni zgolj premožnejši, ne. Tuberkuloza pač postane nek sinonim za degradacijo, alkoholizem, lenobo. Bolnike označujejo za sovražnike države, ki namerno izpodjedajo narodovo telo in iz žrtev okoliščin pogosto postajajo krivci za lastno usodo in usodo svojih potomcev. Tako da tudi v evropskem, tukaj Slovenija ni, naš prostor ni nič, nobena izjema. Tuberkulozne bolnike se obsoja, da ne naredijo dovolj, da si ne prizadevajo dovolj, da bi ozdraveli, da so leni, neodgovorni, češ saj pljuvaj v pljuvalnik, ne pljuvaj naokrog, torej skrbi za otroka, ne, torej veljalo je, lahko primerjamo precej takem, po eni strani obtožujoča, po drugi pa neke spise polne razočaranja, češ vsi vemo, kako se je treba obnašati, oni pa še kar naprej zahajajo v gostilne namesto, da bi svojim otrokom privoščili mleka in jajce in tako naprej, ne. Seveda, poleg tuberkuloze, ne, kot sem tle zapisala, ki je socialna bolezen par excellence, bi omenila še dejstvo, ne, da je v tem času, torej med obema vojnama, umrljivo zaradi tuberkuloze dejansko upadla, ne. Stigma, ki pa jo je bolezen prinašala, pa je v bistvu postala, bolj kot je umrljivo spadala, večja je bila stigma, ne. Ker več ljudi, kot si je lahko pomagalo, bolj so bili stigmatizirani tisti, ki so še vedno obolevali, ne. Torej, ker je bil jasen dokaz, da se da pomagati, da se da izogniti, da je mogoče ukrepati, torej tisti, ki so vseeno zboleli, torej je, mislim, torej pomeni, da se teh novih dognanj niso želeli posluževati, da so si torej sami krivi. Drugi primer, ki bi ga rada omenila, je trahom, torej česna bolezen, z izrazito dolgim potekom, ne, seveda ni primerljiva v smislu smrtnosti, ne, s tuberkulozo, ampak potencialno vodi v slepoto, zahteva dolgotrajno in redno zdravljenje, predvsem pa spremembo bivanskih in delovnih pogojev, ne, zaradi katerih se je ta bolezen širila. Že pač bežen pregled časopisja razkrije, da je bil trahom občasno prisoten na celotnem slovenskem ozemlju, da so se izbruhi recimo dogajali predvsem v vojašnicah, delovnih okoljih, dijaških domovih, torej na krajih, kjer je vladala natrpanost, slabi higienski pogoji. Najbolj nas pa seveda, torej, kot sem tukaj napisala, seveda povezava med trahomom in vojsko, ne. Najbolj nas trahom asocira na Prekmurje, kjer je bil iz različnih razlogov izjemno razširjen med prebivalstvom vseh starostnih skupin. Vsekakor moram povedati, da dokler niso poznali povzročitelja bolezni, je bilo tudi zdravljenje bolj kot ne obsojeno na neuspeh in ta skepsa do uradne medicine se je recimo
pri Trahomu vlekla tudi potem, ko so dejansko že znali aktivno in uspešno zdraviti to bolezen. Torej, Prekmurje, ki je označeno za našo Sibirijo, nekamor naj bi javne uslužbence pošiljali za kazen, ki naj bi jo zaznamovale beda in nevednost, ne, in recimo bivanske razmere, kot so tukaj, torej hiše iz blata in slame, kuhinja, spalnica, hlev, vse v enem prostoru, ilovnata tla, dezinfekcija ni mogoča, taka poročila lahko beremo, pač ljudje jedo samo koruzo, vse ostalo prodajo. Velik del, mislim, zelo jih je ogrožalo dejstvo, da so odhajali na sezonsko delo, da je bilo torej ves čas neko premikanje prebivalstva, da torej niso uspeli zajeziti okužb na enem omejenem področju, ampak da so prebivalci zaradi pač sezonskega dela kar naprej se selili. Zelo problematizirajo prisotnost Romov, ki naj bi hodili od vrat do vrat in pač že s prijemanjem kljuk na vratih širili okužbo. Zelo dolgo je obstajala tradicija namernega okuževanja, predvsem zato, ker se ljudje niso zares zavedali resnosti te bolezni, torej je prihajalo do namernega okuževanja s trahomom, zato da bi se izognili v poklicu v vojsko. Trahom je bil namreč že po zakonodaji, torej pred prvo svetovno vojno, je bil eden od razlogov, da si se v poklicu lahko izognil in seveda v času prve svetovne vojne je bilo to še toliko bolj prisotno, ker so si ljudje pač na tak, torej moški na tak način reševali oziroma poskušali rešiti življenja. Zato tudi izbruh v letih po prvi svetovni vojni niti ne preseneča. Nova povojna oblast, ne, ki je trahomu napovedala boj, izkoreninjenje trahoma so dojemali kot vprašanje časti. Torej, če je to bolezen, ki se širi v pogojih ekstremne bede, kjer ljudje nimajo svojih postelj, nimajo možnosti umivanja, kjer imajo samo eno brisačo, temu je bilo potrebno narediti konec. Ne? To je stvar časti. Mi kot razvita socialistična država si ne moremo in ne smemo privoščiti, da bi pač naši ljudje še vedno zbolevali za to boleznijo. V ta namen so, to bom v prispevku natančneje obdelala, ampak so se poslužili večer pristopov. Eden najpomembnejših korakov je bilo brezplačno zdravljenje za vse in na vseh nivojih, tudi za kmečko prebivalstvo. Izvajali so redne in načrtne presejalne preglede, ki so zajeli celotna ogrožena področja. Izvajali so jih redno, premišljeno. Ambulante so približali ljudem. Torej, mislim, da so ustanovili nekih 16 ambulant, ki so jih pač razporedili po celotnem območju Prekmurja. Poskrbeli so za kadrovsko okrepitev in seveda ponovno so v rokah imeli tudi vzvode prisile za vse neposlušne. Prvič v zgodovini so tudi dejansko razpolagali z učinkovitim sredstvom v boju proti tej bolezni. Sprejeli so precejšna finančna sredstva svetovne zdravstvene organizacije. Zdravila so prihajala v Jugoslavijo sploh v 60-ih letih. Tako da je bilo te neposlušnosti iz leta v leto manj. Zdravniki so izražali zadovoljstvo nad tem. To so pripisovali dejstvu, da so ljudje dejansko videli rezultate zdravljenja, da postavljena diagnoza ni več pomenila obsodbe na bedo in pomankanje zaradi izgube zaposlitve, saj so se namreč odločili, da bodo poskušali osebo s to diagnozo
prerasporediti na drugo delovno mesto, kjer ne bi nikogar ogrožal, ne, medtem ko so, ko je pred vojno enostavno izgubil pač dovoljenje za delo. Posluževali so se vseh mogočih propagandnih prijemov, od predavanj, protitrahomskih tednov, udarniških akcij, s katerimi so spreminjali videz vasi. Predvsem so veliko stavili na izobraževanje šolskih otrok, izobraževanje mladih mater, posneli so film. Tako da so število na novo okuženih uspeli relativno hitro zmanjšati, na to pa so se spopadali še, torej predvsem s socialnimi posledicami že obstoječih okužb. Rešitve so iskali v, torej z roko v roki z vključevanjem delovnih in drugih invalidov v delovna okolja, z namenom preprečevanja njihovega zdrsa v bedo in pomankanje, torej poskušali so pač te okrevajoče trahomske bolnike vključiti v nekakšen celo, torej sistem, ki naj bi se oblikoval pač v socializmu, ne, kjer naj bi vsak imel priložnost za delo, ampak to bi lahko bila že tema drugega prispevka, tako da jaz na tej točki zaključujem. Hvala za pozornost. Hvala.